Oj, otroci, nova sreda, nova zgodbica. Danes nosi naslov Čebeljak. Moj dedek je bil čebelar. Na travniku pod staro kmečko hišo je stal velik, lep čebeljak, ki so ga krasile pisane panjske končnice. Vsaka panjska končnica je pripovedovala svojo zgodbo. Verjemite mi, da so bile te pisane zgodbe zame nekaj sila imenitnega. Vsake počitnice mi je dedek znova in znova pripovedoval zgodbe iz panjskih končnic in vsako leto je dodal k zgodbam nekaj novega. Ko sem bila že malo večja, sem vse njegove zgodbe poznala že na pamet, a tega ne bi priznala za nič na svetu, ker sem jih želela poslušati vedno znova in znova. Kadar je imel dedek delo s čebelami, si je na glavo nadel velik slamnat klobuk in si vedno prižgal pipo. Podučil me je, da čebele moti dim iz pipe in raje odletijo vstran, kot da bi ga pikale. Seveda svojega čebelarja pa res ne morejo pikati. Zanimivo je bilo opazovati dedka, kako je vlekel pipo, dim se mu je ovijal okoli zavihanih brkov, medtem ko je spretno prestavljal satovje. Vse to sem vedno lahko opazovala le oddaleč, da me ne bi pičila kakšna čebelica. Dedek se je vedno šalil, da njega ne pikajo zato, ker ga poznajo, in če kdaj katera piči, je gotovo še zelo mlada in se ji še ni uspel predstaviti. Tako so potekale moje počitnice na travnikih okoli kmetije in s pisanimi zgodbami mojega dedka. Nekega poletja, ko sem znova prišla na počitnice, mi je dedek ves resen rekel: "Zate imam veliko nalogo. Iz male deklice si zrasla v veliko. V tem času je bil moj čebeljak izpostavljen soncu, dežju, vetru, snegu in mrazu. Če pogledaš panjske končnice, so barve zbledele in skoraj se ne vidijo več. Zgodbe so ostale v tvojem spominu in zdaj je čas, da ti narišeš nove zgodbe, da bodo panjske končnice znova zažarele in se bodo čebele še raje vračale v svoj čebeljak. Vem, da rada in lepo rišeš, zato ne dvomim, da ti bo to uspelo." To pa je bila naloga, ki sem se je kar malo ustrašila, a vedela sem, da mi dedek zaupa in da mi bo uspelo to narediti. Pripravljene so bile že nove panjske končnice, ki jih je izdelal dedek, in seveda tudi barve, ki jih dež ne more kar tako sprati. Kaj pa zgodbe? Si jih bom lahko toliko izmislila? Tiste prejšnje zgodbe na panjskih končnicah so bile iz starih časov, ko je bil dedek še otrok, moje bodo pa iz zdajšnjih. Risala sem dogodke z babice in dedka s svojimi vnuki, risala sem cvetoče travnike in čebele, ki nabirajo med, narisala sem domačega kužka, ki preganja muco, lastovice, ki so se vračale vsako leto spomladi nazaj v svoje gnezdo pri hlevskih vratih. A najlepša se mi je zdela tista, na kateri je bil dedek s svojim lepim slamnatim klobukom in s pipo v ustih poleg svojega čebeljaka. Dedek je bil nad mojim ustvarjanjem navdušen in preden so se moje počitnice končale, je zamenjal vse panjske končnice z novimi. Zadovoljen jih je opazoval in rekel: "Boš videla, da bodo čebele to leto nabrale veliko več medu in to samo zaradi tega, ker čebeljak žari
v novih barvah in novih zgodbah. Če se prav spomnim, so bile tisto leto čebele res pridne. Dedek mi je dal toliko medu, da smo ga jedli vso zimo in vsi ostali zdravi. Naučila pa sem se tudi to, da iz vsake slike lahko nastane nova zgodba, seveda z malo domišljije. In tako lahko preženeš dolg čas, ki ti včasih ponagaja in ne veš, kaj bi sam s sabo. Izmislite si zgodbico in jo povejte tistim, ki jih imate radi. Tako, to je za danes vse. Če vam je bila moja zgodba všeč, jo všečkajte in se naročite na kanal Metka Paštetka. In se vidimo čez en teden.